audio, video predstavitev, pa tehnika ni bilo, da mi je omogočil, gospod je prišel, pa mi je omogočil, hvala, dobro je bilo. Kako je še slišali, je bilo v redu? Ja. Gospod Rozman, najprej klasično vprašanje, kakšno je, imate občutek, da ste uspeli prepričati s svojim programom, glede na odziv, ki ste ga dobili od programskega sveta? Ja, jaz mislim, da sem. Moj program je precej drugačen, postavlja nekako drugačno organizacijsko strukturo in mislim, da je del svetnikov razumel, kaj sem hotel s tem povedati. A lahko več o tej organizacijski strukturi, kaj bi spremenili? Poglejte, v sodobnem času je vsebina tista, ki je primarna. Nekoč, ko se je organizirala radio in televizija, so bili radij komunikacijski kanal, televizija komunikacijski kanal. Danes, v današnjem svetu, komunikacijski kanal ni pomemben tako, da bi se organizirali po komunikacijskih kanalih. Moja struktura govori o tem, da imamo en enoten program, v katerem so urejeni komunikacijski kanali, tako radija, televizije, MMC-ja in spleta. Torej integracija, kakšne posledice bi to imelo za zaposlene na RTV-ju? Ja, za zaposlene bi imeli posledice, da bi se nekatera dela in naloge spremenila, predvsem pa bi bilo lažje sodelovanje. In pa tisto, kar moj program vsebuje, je posredovanje odgovornosti in pristojnosti navzdol. V tem trenutku se mi zdijo, da so odgovornosti in pristojnosti preveč visoko v vodstvu in da se ljudje ne poenotijo za cilji, ki jih ima ta hiša. Kako pa ocenjujete v bistvu razmerje sil znotraj sveta RTV oziroma kako ocenjujete možnosti za izvolitev? Ja, poglejte, če jaz ne bi verjel v svojo izvolitev, niti ne bi prišel do te točke. Mene razmerja sil niti ne zanimajo toliko, ker sam nastopam iz stališča strokovnosti, iz stališča tega, da prihajam pravzaprav iz komercialnega sveta, tam sem delal mnogo let in poznam zadnjih 5 let javno televizijo. In moj program je postavljen strokovno in me ta notranja razmerja niti ne zanimajo. Če se bo do svetnikov odločali za stroko, potem se bodo najbrž odločili za moj program. Pa mislite, po vaši oceni, a bo že danes končalno v bistvu to izvolitev, mislite, da bo kdo uspel dobiti 15 glasov od teh, ki so od teh kandidatov, ki ste bili danes predstavljeni? O tem težko sodim. Nisem zdaj uspel prešteti, če ne bo zasedba polna, se bojim, da bo 15 glasov težko zbrati. Danes, ne? Ja. Ker nekateri svetniki manjka, nekaj jih manjka. Bojim se, da je... No, če manjkata 2, potem je možnost za izvolitev danes. Ja. Je možno. Ja. V redu, najlepša hvala. Hvala.